Jesen je čas za buče in v Sloveniji zadnje čase zelo radi izrezujemo buče. Tokrat pa bom pokazala, kako lahko buče uporabimo še drugače za okras in pa kako poskrbimo, da bo bolje za okolje, če buče izrezujemo. Buče lahko uporabimo kar takole, da jih postavimo in jih imamo kot okras kar zunaj, postavljene eno zraven druge. In že to samo po sebi je odlična dekoracija. Preprosto samo postavimo na neko mesto, recimo pred vrata, in imamo jesensko dekoracijo. Buče se razlikujejo. Lahko uporabljate maslenke, lahko uporabljate Hokkaido buče, to so jedilne buče, lahko pa uporabljate tudi druge buče, ki jih imate za izrezovanje in okras. Recimo tole bučo, maslenko, lahko uporabimo zunaj na prostem, zraven postavimo še Hokkaido bučo in to uporabimo za okrasitev in na to te buče lahko pojemo. Lahko pa uporabljamo tudi druge buče. Za izrezovanje lahko uporabite različne buče. Lahko je to Hokkaido buča, lahko je to maslenka. In tukaj želim, da smo vsi pozorni, da bo manj zavržene hrane in tisto, kar izrežemo, tudi uporabimo za kakšno omako ali juho. Semena pa lahko uporabite, da zasadite naslednje leto na svojem vrtu buče. Za izrezovanje lahko uporabimo katerokoli bučo, ampak najbolj popularna je zadnje čase tale buča, to je Halloween buča, ki jo lahko seveda izrežete po svoje. Po uporabi zavržemo v gozd, ampak bodimo pozorni, da bo to zavrženo na kose, zato ker se živali pogosto trudijo in imajo težave, ker se z glavo zatikajo notri v izdolbeno bučo. Ko boste izrezovali buče, bodite pozorni, da uporabite čim večji del buče, če je to maslenka ali Hokkaido buča ali kakšna druga jedilna buča, to uporabite za kakšne juhice, za kakšne omake ali karkoli podobnega, da boste uporabili. Semena seveda lahko posušite in jih uporabite naslednjo sezono na vrtu. Kaj pa vi, raje uporabite buče takole kot okrasitev, da jih postavite ali jih raje izrezujete. Pošiljam vam en bučni pozdrav in se gledamo naslednjič v Polje za okolje. Čau, čau!